imam, prvo sam začnemo slušanje, prvo sam prvi, drugi. 100 hektara bi radili samo za Savinjsku dolinu. Smo pripravljeni. Hoće osjeći. Predstavite se ime, priimek. Dobar dan, Luka Sever iz Celja. Sem se oddaleč pripeljal pogovoriti o dekriminalizaciji droge, oziroma marihuane. Pa se me je malo dotaknila misel, da o tem pravzaprav danes še nismo dosti govorili, čeprav bi lahko, ker očitno so eni ljudje za mizo pravi, da vejo, o čem govorijo. Zato bi jaz v bistvu za začetek samo malo razjasnil bolje, ker je bilo malo neorganizirano in sicer bi rekel takole. Na eni strani je država. Ta sprejema zakone in jih izvaja, na drugi strani pa so njeni državljani. Nekateri med njimi so bolani. Ti rabijo zdravstveno pomoč in nekateri med njimi vidijo kot eno izmed možnosti tudi uporabo CBD ali THC ali ostalih pač stvari, ki so v marihuani oziroma v konoplji. Ne? Potem na drugi strani so uživalci, ti včasih se počutijo tako slabo, da pridejo prositi strokovnjake za pomoč, ne, tem je, bi naj bilo treba pomagati, ne, in na drugi strani je pa država. Ne. Državo pa jaz vidim vsej kot triglavega zmaja. Sicer na eni strani je Ministrstvo za zdravje, to skrbi, da nam je vsem jasno, da je marihuana nekaj, kar je jako škodljivo, strupeno in odveč. Potem je Ministrstvo za kmetijstvo, ki regulira proizvodno konoplje, ne, in pa seveda naš najboljši prijatelj notranje ministrstvo, ki skrbi za sanacijo prekomernega uživanja, preprodaje in ostalih devijacij pri drogah. No, zdaj pa bi jaz tudi razjasnil ene stvari, smo malo bliže, upam, da vsemu temu, ne, sicer. Tamle nam sedi gospod Krek, pozdravljen gospod Krek, mi vas vse pred leti živila, ko ste vi bil direktor direktorata oziroma urada za droge. In pogledajte, Slovenija je imela urad za droge pred mnogo leti, desetimi, je res? In kaj smo mi takrat delali? Na uradu za droge smo skrbeli, da bo Ministrstvo za zdravje vedlo, kaj je medicinska uporaba konoplje, da bo vedlo, kaj je pomagati uživalcem, ki imajo probleme zaradi konoplje. Skrbelo je, seveda, ne, če razumemo urad za droge, skrbelo, da so policisti vedli, kako morajo imeti odnos do te droge, ki povzroča tako socialno zlo. Ne? In tretja naloga je bila verjetno tudi, ne, da je reguliralo in pomagalo regulirati zakonodajo. Ne? In jaz sem zelo vesel, da je gospod Krek kot specialist za heroin, ne, ki je eden izmed treh specialistov v Sloveniji, ki so uvedli heptanonsko terapijo, danes tukaj, da mi pove, prvič, ko pride uživalec konoplje marihuane s problemi strokovnjaku psihijatrične in druge stroke in vi pravite, da v Sloveniji strokovnjaka za uživalce marihuane ni, da tretirate odvisnost globalno kot odvisnost in da zdravite vse oblike odvisnosti enako. In zdaj mene zanima, ko ste uvajali delno dekriminalizacijo heroina s tem, da ste omogočili zastojen nadomestek heptanon oziroma metadon, ne, kaj ste s tem povzročili, ker to je bil en izmed dekriminalizacijskih ukrepov, ki bi naj prineslo do manjše socialne stiske uživalcev. Ne samo, da smo jih uspeli legitimirati in iz podzemlja spraviti ven. Danes nas koliko stane vsak ta vaš, ki ste ga legitimirali? Ko stane ena tabletka heptanona, ko stane potem, ko imamo, pač, ko so bolezni, ene levo, desno, tretje. Ne, brez zamire, jaz sem se iz Celja pripeljal, eno uro sem gluposti poslušal, zdaj me pa malo poslušajte. In se pravi, ti ljudje nas koštajo. Dokler se ni pojavil župnik, vi teh ljudi niste zdravili, vi ste jih vzdrževali. Ko je prišel župnik od katoliške cerkve, pa je pelal v Italijo pa Španijo, tam so pa oni prišli na nulo. Ne? Se pravi, vi ste skrbeli, da je farmacija prišla skozi stranska vrata in so se milijoni teh plabet začeli talati in še danes se talajo. Vmes ste v idejo o uporabi varnih sob. Torej, da bi lahko uživalci heroina varno inicirali heroin, ne heptanon ali metadon. Torej, se je delalo na dekriminalizaciji in dostopnosti heroina, če se razumemo in opijatu. Zdaj pa na mene zanima, zato smo danes, zato smo malo daljši, me zanima, ravno to se pravi, če danes pride nekdo na sprejem k strokovnjaku, ali ga on mora biti za odvisnost od zdravja s heptanonom ali z metadonom, drugih zdravil nimamo, kaj mu v bistvu ta strokovnjak priporoča, če nimamo strokovnjaka, se pravi kvazi strokovnjak za odvisnost od konople,
ne, kako ga zdravi in kaj se potem, če ga slučajno kako muslimanska bratovščina ne vzame, da ga spuca, kaj se s tem zgodi, ker verjetno so oni že z opijati zapolnjeni. No, se pravi, to je to. Ne, in zdaj, bi sem to še rad upozoril, da je tu treba zdaj razumeti pa civilo, civilno inicijativo in civilno, bomo rekel, javnost kot nekaj, kar bo razumela, da eno je pritisk na kmetijsko ministrstvo, da kmetijski ministr razjasne, da to nima milo, da to je una konopla, potem je treba pritisniti na ministrstvo za zdravje, da razjasnimo pojme, kaj je zdravilo v zdravstvu in kaj, se pravi, kakšni so tretmani teh uživalcev oziroma odvisnikov, ki imajo take hude probleme. Ne, to bi bilo dobro vedeti, kako z njimi ravnati, čeprav razumem. Ne. In potem bi jaz že bil bliži temu pojmu dekriminalizacije, ker bi vedel, da ti poprečni uživalci, ki se jih 3000, se pravi, ne zbere pod tromostovjem, ko je treba pokazati, da so tu, zato so vsi problemi, ne? In ker noben ni ponaredil spričevalo, da bi se o tem naveko govoril, se pač to ne bo nič spremenilo. Ne? Res pa je, da bi morali misliti do gospoda Janše, bo vprašal gospod Janše, kako ti pa vi naredil. Hvala lepa. Zdaj, sam eno prošnjo, zdaj naprej. Pardon, pozabil sem glavno stvar povedati. Zadnji sem čupil policajo, ko je rekel, da bo spravil iz ceste prekrškarje morilce. Da, to so prekrškarje morilci. Zdaj opazite, prekršek je čist levo, morilce je pa čist desno. Zdaj pa vi tule mešate meni, prosim lepo, trdo drogo pa skank. Zdaj pa sam to še manj povedati. Jaz sem kmet. In jaz razumem, primerjava med alkoholom pa heroinom je ta. Oba imata smrt po dozo, oba imata fizično odvisnost. On ima delirium tremens, ta ima krizo, ki ubija. In to so, se pravi, neke paralele, ki jaz lahko potegnem marihuano, tu zraven sodi. Kam zdaj sodi skank med trde droge, a ima smrtno dozo, a ima fizično odvisnost z smrtno krizo, ali kaj, povzroča delirium, kakšno, ali kaj, zakaj bi bil skank kar nekaj trda droga. Ne, tako to se razumemo. Ne? Hvala lepa. Hvala tebi, 10 minut si porabil za eno vprašanje. Vem, vem, ja. Okay. Od zdaj naprej vas prosim, kratka vprašanja, ki so vprašanja, izjav čim manj, ker je pač organizacija te okrogle mize v tej obliki, če se boste pa potrudili, bojo pa še naslednje okrogle mize. Hvala lepa. Čakaj, zdaj bi pa kar lepo prosim odgovor. Če se da. Ja. Zdaj seveda, zdaj rabim jaz 10 minut odgovor, ne? Ampak ne bom, ga bom kratkega naredil. No? V glavnem, poglej, prva zadeva o zdravljenju z metadonom, jaz po 20 letih ne bi izgubljal besede, ker v tej državi bi po 20 letih implementacije tega zdravljenja in izvajanja tega zdravljenja končno lahko rešili in to zakopali ta problem in se ve, da je to zdravilo in da se ga uporablja pač tako, kot se ga uporablja. Glede zdravljenja odvisnih od marihuane. Ljudje pridejo, so v stiski, imajo težave. Ni nujno, da vi zdravite človeka samo z farmacijo, pa z nekimi substancami, ampak jih lahko zdravite tudi na druge načine. Ne? In so tudi drugi načini v teh programih, da lahko tudi obravnavajo te ljudi. Ampak vedite, morali boste sprejeti, enkrat boste mogli sprejeti tudi tisti, ki kadite travo tako ali drugače, da pri nekaterih povzroča tudi patološko odvisnost. Žal je tako. In zdaj, če to spremete ali pa ne spremete, sprejete, kot te sprejeli, boljše bo. No, jaz mislim, da imam, samo kratko, no, ker mislim, da je deloma leteli tudi name, na mojo izjavo. Rekel sem, da pridobiva nekatere značilnosti morda trde droge, nisem rekel, da je trava trda droga, oziroma skank trda droga in tudi za definicijo trde droge ne pomeni, da mora nujno biti smrtonosna. A ne? Lahko gre kle za socialno smrt, kle se lahko komu ima težave psihične, depresije in tako naprej. Tako da trda droga je vse tiste, tudi se opušča to mehka ali trda, ampak odvisnost je po definiciji takrat, kadar nekdo zgubi oblast nad svojimi dejanji, se zaveda, da ni prav, kar dela, pa še vsem to dela naprej. In trava pri nekaterih ljudeh, zlasti bolj skank kot domačica, se vidi to razliko. Jaz sem shotel samo pokazati to razliko med domačico in skankom. Skank definitivno je bolj škodljiv, kot je domača trava. Tako nekaj, do naslednje vprašanje. Počasi tam, izvolite. Isto, ki zlomlja, ne. Jaz bi čisto kratko, ne, glede na to, da malo demoniziramo to strah pred marihuano.
bi vprašal za podatke, koliko ljudi na leto umre v Sloveniji zaradi uživanja marihuane in koliko jih umre zaradi uživanja alkohola, se pravi zaradi alkoholizma. Hvala. Prosim. Zelo. Zdaj, jaz mislim, da dobro, lahko bom z veliko verjetnostjo rekel, da zaradi neposredne, to se pravi neposredne smrti, zaradi marihuane verjetno ni nobene v Sloveniji. Ne? To se govorimo takrat o neposredni, govorimo, da je nekdo vzel pač določeno količino marihuane in je zaradi tega umrl. Ne? Druga stvar so v posredni smrti, ne? Ko imate pač zaradi marihuane ste pod določenim vplivom in upravljate neko delo, neko dejavnost, karkoli. To se vam pa lahko marsikaj zgodi. Ne? Ampak tukaj tudi se ne vodi te evidence, ker bi moral delati, no, podatka nimam tukaj, ampak mislim, da tam pa imamo nekaj prometnih nesreč in takih stvari, ki se pa zgodijo v tem kontekstu. No. Alkohol? No, lejte, problem je ne, ampak da bomo šli, ker bomo začeli širiti, če alkohol pogledaš, ne. Problem je pravzaprav, da ko govorimo o uporabi trave ali pa ostalih drog, da veliko krat se uporablja več drog krati in danes ne samo drog, ali tudi, rečemo, farmacevtskih preparatov. In je potem tukaj sploh kombinacija in smrti, če gledamo smrti, naše smrti zaradi drog, lahko rečemo, da večina smrti je zaradi kombinacije, ne različnih substanc, psihoaktivnih substanc, da bom laže, da nam govoril trde pa mehke. Ne? In tukaj je alkohol zelo veliko krat posotne. No, jaz bi sem tako dodal, vsak problem je treba kompleksno pogledati, znano je, dokazano je, da trava zmanjšuje število spermijev, tako da na velik način. To smrt, ne? Naslednje vprašanje, prosim. Ne bojo pripovedati. Samo malo, dobro večer. Jaz sem pa Božo, on se je pripravil z Celja, jaz pa z Murske. Pa ne, zdaj 15 minut, ne? Če bo treba 20. Glejte. Prvo bi rekel, da me čudi, da strokovnjaki, doktori znanosti, izobraženi ljudje leta 2012 govorijo take neumnosti od trave in demonizirali so jo oni sami v teh letih, zdaj pač, ko je bilo zadnjih. Namreč, če dobro prebrskate slovensko zakonodajo, leta 2003 bila konoplja, kanabis sativa, ne, ker tudi ne vemo sploh, tako smo jo skomplicirali, ker ne vemo sploh, kako bi jo imenovali. In celo botaniki pišejo neke bedarije o neki užitkarski konoplji, taki konoplji. Konoplja je ena. So pa variacije, ki so pač ruderali, pa tak naprej, ka ne bomo zdaj. Ne? Ni industrijske konoplje, pa ni užitkarske konoplje, pa je kanabis sativa ali ne. Ne? To je eno. Tisto, kar pravi gospod Krek, da Portugalska svojo dekriminalizacijo, ko se je naredila marketing, to je zavajanje, pa ne govorite prav. Vi kot strokovnjak bi morali govoriti eksaktno, tako kak je na papirju. Dekriminalizacija konoplje je de facto za lastno uporabo, govorimo. V Italiji, v Španiji, v Portugalsko, cel Benelux, Češka, zdaj je Hrvaška sprejela zakon, kad bi pa bila Slovenija, kad bi imela... Kdo vam je to rekel? Počasi. Preberte si vi zakon, ko imate 70% od vseh deliktov z področja drog, kazniva dejanja. 70% v PU Murska Sobota. To pomeni, kaj 70% nas uporabnikov drog preprodajalce, odgavanje. Ja, ne vem, kaj dela država, ki ne ve niti kakšen zakon. Če lahko imel ga obsodljeno zaporno kazen za 3 grame, ki je imel v žepu, to ni normalna država in to ni normalna stroka. Tudi Inštitut za obravnavanje zdravja, agencija, ministrstvo, 20 let niso bili sposobni določiti mejne količine. Še zdaj ni določeno, ampak te eno sodišče obravnava tak, drugo te obravnava drugače. V Ljubljani dobiš prekršek 80 evrov, Murski pol leta zapora. Zato, ker nekdo na ministrstvo ne dela. Ne? In to, ker tam ne vem, kdo je prej govoril, ko je skangensko spremenjeno konoplje, gospodje, pejšte še enkrat šol. To so različne sorte in tako, kot imamo jabolka, zelena, rdeča, rumena, imamo konoplje, ki je za seme, ki je za vlakno in ki je za smolo. In ki se 7000 let uporablja.
Mi nam treba bežati, če hočemo konoplo za medicinske namene, ne v Ameriko, pa ne v Kanado, pa ne v Izrael, ki je odkril prvi THC. Ampak čez v Avstrijo. Jaz imam recepte slovenskih zdravnikov, ki so predpisali dronabinol, marinol in sativex za slovenske paciente in priporočajo Zavodu za zdravstveno varstvo, da povrne stroške. Gospod Hren mi pa govori na centru nevladnih, da je konoplja v prvi skupini zato, ker nima terapevtske vrednosti. Vas ni sram, ali kaj vam je? Imate kakšno vprašanje še? Ne, to je zdaj pač, malo sem se izdubil, ne? Zadnji teden, zdaj ta vikend je bila 55. zasedanje komisije OZN za droge, iz sodišča katere je, da je treba še bolj trdo vse prijeti, to da veste. Malo si preverite na netu. Naša delegacija, ki je bila, oprostite, tričlanska, je pa imela izhodišče napisano v dveh stavkih in to tudi tak, so javno dostopne na vladni strani. Ne? In da vam povem, kar se tiče konoplje, ne? Še vedno jo tretirajo, še vedno so v šolah predavanja, še prejšnji teden je bilo na eni dvojezični šol v Lendavi, ker bivši odvisniki razlagajo, kak je konoplja vstopna droga v vse ostale droge. Glejte, dokler bodo to strokovnjaki, pa še kdo zraven, pa bivši odvisniki od heroina seveda, ne, razlagali, ne moremo naprej, ker vemo, da to ni res. Ne? In samo v Sloveniji se dogaja to. Zdaj vam pa povem, kar se tiče, če vi ne poznate zakonodaje, meni jako žal. Res. Eno je, kar vi sprejmete, oziroma ne vi, zdaj kot država, ne me narobe razumeti, ne? Drugo je pa, kaj se dela na terenu. V Murski Soboti dokazano kazen pogojna, zaporna, za pokajen joint. Je to normalno? Ni normalno. In v Pomorju imamo 10 kaznivih dejanj, z področja drog na 1000 prebivalcev. Ljubljana ima 3. Je to normalno? Ne. To je pravna država. In vi si pošlihtajte. Moja pravica je, kakadim konoplo, če sem heroinski odvisnik, je moja pravica, ker si pač uživam heroin. Ni pa naloga države, da me zato kriminalizira, mi jemlje kruh, me meče iz službe, ker moram ohoditi na neke čudne testiranje, ki so itak protiustavna, zato ker delodajalca naj briga, kak jaz delam, ne pa kaj imam v sebi. Ne? In to je stigmatiziranje, kriminaliziranje, uničevanje družin pa tak naprej. Od 1927 zaprtih oseb v letu 2011, to je vaš podatek, ne, je 745 ima probleme z drogo, kaj vam to pove? Da zapirajo uporabnike drog samo, da se jih rešijo iz ulice. Ker drugače to ni normalno. In 90% dokazano, vse kar sem zdaj povedal, imam dokumentirano, vseh, ki so zaprti zaradi KZ 186 ali 196 ponovem, je zaradi posesti. Se pravi, najmanj 500 ljudi na leto zaprejo zaradi posesti konoplja. Je to normalno za eno demokratično državo? Če je to samo ja? Samo toliko hvala. Ja, kaj pa odgovor? Ja, mislim, da imamo mi tudi kakšen komentar na tole, ne? Ne, ker nisem slišal vprašanja. No, mislim, sej... Zakaj? Replika? Ne? Replika. Skratka, rad bi sam povedal eno zadevo, kar ste rekel, kdo že, mogoče se res nismo predstavili vsakič posebej, ne, jaz sebe želim, pač Roman Paškulin iz OM inštituta. Ne sprašujem vas, vi ste rekel, da ne veste, kdo je to rekel, da v te vedu, z OM inštituta, ne vladna organizacija. Zdaj, tukaj sem imel tako občutek, da sem zdaj jaz v logi tukaj decision makerja, politika in tako naprej, da to tukaj zdaj neki name leti, da imam jaz kakršnokoli možnost na kakšne stvari. Sam da do konca, da povem, prosim. Tako da, jaz sem sam povedal pač enostavno v zvezi z skankom določena dejstva. Samo da povem do konca, prosim. Skank, ko bom prvič videl, da skank v naravi sam od sebe raste,
se razmnožuje in gre skozi generacije, brez da je treba prelivati, pa dolivati, pa špricati, pa tako naprej, bom jaz verjel, da to ni vsaj hibrid, če ne že ne gensko spremenjena zadeva. Bi pa samo eno stvar dodal. Glede na vašo vnemo in na vaše viteštvo, kako to brante, se mi zdi, da vas ima zadeva tako, kot ženska malo v pesti. Mogoče to potrjuje teorijo o tem, da lahko zdaj povrča malo za svoje. Lejte, zdaj ste se vi tako mene lotili, da vam pa jaz povedal. Če nimate pojma o konoplji, pol niti ne komentirajte stvari, ki jih ne poznate. Skank je samo besedna izvedenka za pač malo bolj vrsto konoplje, ki je prišla iz Kanade. Domačica je pa nekaj, kar raste pri nas zunaj. In ker je to na trgu pač se prijelo tako ime, količina THC-ja je pa apsolutno nepomembna, zato ker niti količinsko ne morete skaditi toliko trave, če bi to vedeli, da bi bil bilo kakršen učinek. Drugo, dajte enkrat iti ven pa pogledajte, za kere vse bolezni se predpisuje konoplja in to legalno. Recimo v Avstriji. Od bronhitis multipla, ALS, kronova bolezen, pol imate vse vrste psihoz, šizofrenija in tak naprej. Pri nas pa, prosim, okay. Zato ne mešati hruš in jagod. Redu, naprej. Čakajte. Najprej tamle, pol tamle, pol pa gospa poti. Okay. Jaz bi samo omenil pač še na en aspekt, mislim še na eno skupino ljudi, ki smo tukaj v državi. Mogoče tudi manjka nekdo med tam za tisto mizo, mogoče kdo iz verske skupnosti. Jaz bom na kratko povedal, če sem Srečko iz Ljubljane, če sem to že predstav, marihuano uživam že 25 let. Star sem 37. Drastil sem v družini, kjer smo imeli to doma. Vsi smo jo delali, domače, svoje. Tudi pa 12 letih sem spoznal reggae muziko, sprejel tudi vero kot to in se tudi deklariral, pač na zadnjem popisu državljanstva. Delno pač je del naše religije, zdaj pač to bi bila nova okrogla misa, da bi jo jaz povedal, kaj je, ampak rad bi povedal, da pač mi tudi to uživamo. Zdaj pač, če sem jaz kriminalec zaradi tega, ne povem, 25 let kadim, sem se šolo, delo z ljudmi, kar pomeni v vseh aspektih, od majhnih do starejših. Ne delam tega na šihtu, ampak še zmeri sem oček vseh ostalih kriminalc. Naj nekaj povem, ne. Živim v stolpanci, kjer zelo veliko ljudi kadi. Ampak če trava zasmrdi na hodniku, vsi pri meni zvonijo. Sprav, jaz sem pač, nisem edini, no, sem tako bom povedal. Sem pa mogoče res edini od naše skupine, ki je prišel sem pa to povedal. Zdaj, koliko sem rekel, pač nekdo tudi tam manjka, ne vem, kdo je gospod tam, ki sedi, kot tudi neke argumente daje, ali ste z ministrstva za notranje zadeve. Koliko sem rekel, mogoče bi manjkal kdo še tukaj iz verske skupnosti. Tem, sam to. Hvala. Prej, hvala. Dobar dan, v bistvu moje ime je Tomaš Kolen. Zdaj bom nakratko povedal, v bistvu prihajam iz nevladne organizacije Konoplja.org in sem tudi v bistvu podpredsednik Zveze nevladne organizacije na področju zmanjševanja škodljivih posledic uporabe drog. Namreč problem okrogle mize je, da se pogovarjamo o bistvu rastlini, ljudje, ki se pogovarjamo na drugi strani, pač trdijo, da so to različne rastline. Problem je že nastal zaradi same definicije konoplje. Namreč vsi sami vemo, da imamo 5 terminoloških izrazov za konopljo. Od tega pa v bistvu je sporna samo osebnost THC-ja. Se pravi, recimo to apeliram tudi na to, da smo v bistvu na industrijskem področju, kjer konoplja je lahko gojiš z seveda odobreno ministrica za zdravje. In tudi imamo so mehanizacijo, razmehanizacija, ki je za pobirati, kot je rekel gospod Dejan. Bi pa rekel naslednje, da zaradi tega konflikta, ki je danes nastal pri obravnavi konoplje, ki jo mi ločujemo na konopljo dobro, pa na konopljo slabo, je prišlo do vsega problema. Namreč, dokler se mi ne bomo zavedali, da se mi pogovarjamo v rastlini, ki je kanabis sativa L,
Pogovarjamo se lahko tudi v podsortah, spravi sativa, var indika, var rodalis, var indika. Se v bistvu mi spet ločujemo rastlino konopljo, ki izgleda v vseh treh primerih, medicina, industrija, zdravstvo, ista. Se pravi, in zaradi te enakosti imamo mi ta problem. In se pravi, zdaj, glede na to pa, da smo strokovnjaki, namreč moje osebno področje je, se pravi, delo na področju konoplje, in dejansko sem specializiral samo na področju konoplje, bi lahko rekel tako, glede na to, da se ukvarjam tudi z preprečevalstvom, se pravi, zmanjševanje škodljivih posledic uporabe drog, je moje področje tudi v bistvu področje konoplje in tudi, kot gospod Krek rekel, obravnavanje uživalcev konoplje, vendar jaz jih ne obravnavam strani terapevtskega programa, ampak strani možnega v bistvu uvedbe programa, ki ga potrebujemo, s tem se strinjamo, v bistvu uporabniki, mladostniki imajo probleme s konopljo, vendar ne probleme z stilom. Konoplja je kriva za vse njegove probleme. Konoplja je samo indikator problemov, ki jih ima mladostnik. Uporabniki, ki se v bistvu pridejo do gospoda Milana, so predvsem napoteni strani staršev ali sam, zdaj ne vem koliko procentualno, sami pridejo. Ampak ki se soočajo v bistvu s to vrstnim problemom, ki je lahko problem za mladostnika, se moramo zavedati, da v bistvu mi mladostnika ne obravnavamo več zaradi problema konoplje, ampak smo spoznali, da ima ta mladostnik več drugih problemov in to pomeni, da krivca ponovno iščemo v konoplji, ne v posamezniku. Se pravi, izpostavljamo drogo za nekaj, kar je v bistvu res povezano z mladostnikovim življenjem, vendar ne vpliva v razmerju odvisnosti in tretmaja, da rečemo, da je konoplja tista droga, ki jo v bistvu moramo spet imeti na strani. To strani v bistvu, to je osebno moje mnenje, namreč z terapevtskega programa, to je z mojega področja, in po pogovoru smo ugotovili, da v bistvu mi se zmerno pogovarjamo o drogi in droga ni problem. Problem so uporabniki. Vsako drogo lahko vsak uporabnik zlorabi. In ta zloraba je tista, ki je problematična, vendar pa spet mečemo v isti koš z konopljo. Namreč, spet bom jaz v bistvu izhodišče šel, mi se moramo pogovarjati in začeti o rastlini konoplji. Problematična je vsebnost THC-ja. THC je tisti, ki je, seveda moram popraviti tudi konoplja kot rastlina, ki je prepovedanih drog, vendar spornost je vsebnost THC-ja. Industrijska konoplja ima minus 0,2% THC-ja. Za medicino je 0,2% THC-ja droga. Ampak pogovarjamo se pa isti rastlini. Nimamo zdaj, o čem se bomo zdaj pogovarjali, o konopi ali o problemih, ki nastajajo z THC-jem, ker THC je psihoaktivna substanca. THC je, ki dokazano pač v večjih količinah, ki so ne vem koliko določene, lahko v bistvu povzročijo probleme. Vse ostale aktivne sestavine v konopi so pa trenutno legalne. Govori se tudi o CBD-ju, da se bo dal na listo prepovedanih drog, ampak to zdaj trenutno pogovor teče na tem področju. Za industrijsko konopljo, pa jaz ne bi izgubljal besede, zato ker industrijsko konopljo lahko sadimo, industrijsko konopljo lahko predelamo in industrijsko konopljo izgubljati besede na tem področju ni. Res, da ni mehanizacija, vendar denar dela svoje, inovacija dela svoje. Mi se moramo pogovarjati tu o medicinski rabi ali rabi kot droga. Še pa ne samo nekaj podarim, trditve skan, trditve indoor rože. Tudi, če bi mi posadili industrijsko konopljo v zaprti prostor, z umetno svetlobo, bi ta konoplja bila kaj? Kaj pa obratno? Ne, kaj bi bila? Obratno bi tista konoplja, ki je namenjena po teoriji skanka, skank je registrirana blagovna znaka senzisida, bi od zunaj izrasla, ne bote ver, isto v konopljo. Z plodnimi potomci? Z čem? S plodnimi potomci? Lahko, seveda. Namreč, plodni potomci... To se činnost hibrida, da v drugi generaciji nima več plodnosti. Tu te moram popraviti, namreč še enkrat. Lahko mogoče gospa z biotehnički potomci. Ne bomo zdaj v bistvu ego trip šli, kaj raste, kaj ne. Jaz hočem povedati, po letih gojenja konoplja in industrijske konoplje, lahko rečem, tudi ta konoplja, moš veril, da se mena. Spravo, vsa konoplja, mi se pogovarjamo o šestih konoplji, je identično razno vsebnost THC-ja tisti, v katero mi razlikujemo, kaj je dobra konoplja, kaj je medicinska konoplja in kaj kot droga. Medicinska konoplja in droga, to je ista rastlina. Z vsebnostjo THC-ja, po naših statistikah ministrstvo poročilo, je bila poprečna vrednost konoplje 12%.
7. Zdaj za 7%, seveda je bila najvišja zmerjena stopnja 24%, ampak to je bilo 154 vzorcev. Tako da, če mi govorimo o škodljivosti konoplja za visoko vsebnost THC-ja, tudi po raziskavi, ki so bile narejene, je v bistvu vsak uporabnik ne uporablja. Ker nobenemu uporabniku, ki seveda uporablja kot drogo, ni všeč maksimalna, bom rekel, zadetost. Z drugega stališča pa za bolnika, pa je mogoče ta konoplja primerna. In zdaj spet se pogovarjamo, zakaj ločujemo konopljo, če se pogovarjamo v isti rastlini, razen vsebnost THC je drugačna. Spravi, mislim, resno, pogovarjamo se o indiki, sativi, rodali so, nažalost, tudi hibridizacija industrijske konoplje poteka z križanjem. In z specifikacijo industrijske konoplje podati vas sativa je za strokovnega stališča sporno. Zatega, ker vi onemogočate razvoj konoplje s tem. To je bistvo tega. Konoplja se mora križati. Poznamo sorte, ki imajo nizko vsebnost THC. Pa to ni sativa. Hvala. Še 4 vprašanja imamo najmanj, zato bi prosil, da zdajle... Ne, jaz bi prosil, če lahko to zadevo razčistimo do konca. No? Res, če si toliko časa vzamete, jaz mislim, da nisem to. No, gledajte, imamo še 10 minut, pa 4 vprašanja. Vsebnosti THC-ja pred začetkom te industrializacije, oziroma predvsem te ilegalne industrializacije, ni bilo. Trava, ki raste v Indiji, samonikla trava, ki je trava za višjo vsebnostjo THC-ja, kot je ta dovoljna daleč višji, se giblje tam nekje 2-3-4%, 5%. Zdaj dosegajo te skanki, ki so na tržišču 15-20%, do rekordnih 24, kot ste rekel. Kaj to pomeni? To je 5-krat večja vsebnost tetrahidrokanabinola, poleg tega, da gre za še en drug element, da je kle interes po izredno intenzivni rasti, po intenzivni kulturi, ki omogoča ilegalno proizvodno v laboratorijih. To je ista zgodba, kot so intenzivno kmetijstvo, kupovati semena od Monsanta, intenzivno delati, dobiti tako količino proizvoda z majhnimi vložki, da seveda ta dosega nižje cene na tržišču in izriva biološke proizvode. Okay, isto se zaradi prepovedi. Zato, ker je prepovedana. To sem na začetku povedal. Prepovedano za lastno uporabo? Ja, se jo nisem jaz prepovedal. Jaz mislim, da se mi strinjamo. Samo za eno stvarjo se jaz ne strinjam. Skank kadi mularija zato, ker domače trave ne dobi, domače trave pa ne dobi zato, ali jo nima, ker si jo ne sme posaditi, ali pa na tržišču ni domačice, ker se pridelovalcem ne splača imeti domače, oziroma jo ne more imeti od zuni, ker je prenevaren imeti od zuni, zato kupijo ta semena hibridna ali gensko spremenjena, zraste v enem mesecu, dajo velike izplene na mehni kvadraturi garažni kletni in to je to. In potem dobivajo oni koncentrirane oblike, ki je pa znano, da se zdravila, učinek zdravila je odvisna tudi od odmerka, od koncentracije. Ista zgodba, žnopc ali pa pivo. Še ena replika, pa gremo pa naprej. Jaz v bistvu zaključimo to temo z moje strani. Recimo, če se ne bi ukvarjal s konopljo, tako dolgo se ukvarjam, se pravi, glede na to, da sem 16 let po svetu konoplji, bi mogoče zdaj verjel vsem tem zgodbam. Ker pa dejansko se ukvarjam s konopljo in dejansko se ukvarjam tudi na področju drog in na področju zdravstva, pa lahko rečem, da zdaj, ali sem lahko žalosten, ali pa lahko sam rečem, da dejansko ni to tvoje področje. A tako jaz direktno? Mislim, resno. Ni to zdaj neč osebno. Samo z tega stališča se pravi, trditi za neki, da gensko spremenjeno pri ljudeh, ki so občutljivi na gensko spremenjeno hrano, je v bistvu tako, kot da bi govoril kmetov, gensko spremenjena semena imaš. V Sloveniji nimamo gensko spremenjenih semen pri kmetijstvu, pri konoplji, da bi se slučajno... 300 jih je v Sloveniji. Ok, se pravi, 300 jih imamo. Teh podatkov, recimo uradno ne bi bilo, če imajo, ne vem. Uradno jih je 300. Uradno 300, dobro. Pri konopi, če bi se recimo, glede na to, da je trg zelo sensitivn, in da bi se recimo, glede na to, da je to tudi trg ilegalno, in ta ilegalno trg dejansko ima milijone za sabo denarjev, bi se lahko vprašal, mogoče ne bi eno firmo, konkurenca, dala na analizo semena in bi ugotovil, da je to seme gensko spremenjeno. Namreč, vse vete, konkurenca dela svoje. In če bi to naredil,
bi dejansko tista firma v trenutku nehala semena proizvajati. Ker je pa trg, konopljen trg, se pravi ilegalni trg konopljen, zelo razvit. V bistvu to je en izmed najbolj razvitih trgov, tudi na področju literature. Pa temu jaz skoraj ne morem reči, se pa strinjam, v medicinske namene je Monsanto naredil konopljo standardizirano in jo želi, se pravi, uveljaviti v Kanadi. Kanada je do danes imela možnost gojenja semen od proizvajalcev, ki smo jim to tako v bistvu zakonodajali. In v bistvu s tem, ko trdimo take trditve, mešamo vsi nek drek, zato ker bistvo tega je, mi se moramo enkrat sprijazniti. Konoplja je, nažalost, po izgledu ena. Po THC-ju, tudi lahko rečemo, industrijska konoplja je tudi THC enota. To je edina. A tole zgleda tako kot skank, mogoče? Ja, nažalost, to zgleda. Stvar... Potem pa samo eno repliko. Samo en stavek. Ker si tak poznavalc, jaz sem občutek, da ti že toliko časa nisi ta prave domačice kadil, da sploh ne veš, da obstajajo različne trave. Direktno odgovor na tvoje, lej, to, zakaj smolarija skank kadi, ko si rekel, jaz tega ne vem. Ampak zadeva ni problem v skanku, zadeva je problem, da to oni grovajo na brzino z raznimi kemikalijami. V tem je problem. Če bi ta skank semena rasla od zuni, v naravi, ne bi prihajal, ne bi bila toliko velika vsebnost THC-ja, ne bi bila, ne bi to... Samo to še zmeri, ne bi bila pa domačica. Zdaj pa samo. Samo, v redu, samo, ne moramo se pogovarjati, poprek, prosim, vprašanje. Dobar večer, moje ime je Saša, sem iz Ljubljane. Mogoče bi se lotil še drugega aspekta konoplje. In sicer sem strojni inženir, ukvarjam se v razvoju že skoraj celo življenje in moje vprašanje je naslovil na gospoda Dejana, ki goji industrijsko konopljo in sicer je sledeč aspekt, glede na to, da ima izredne mehanske lastnosti in nizko gostoto napram jeklu in da v svetu se razvijajo nove tehnološki pristopi k razvijanju dinamično obremenjenih izdelkov, kot so avtomobilske šasije, ter s tem zniženjem tudi gostote oziroma mase samega vozila, ter s tem zmanjšanjem porabe goriva in tako naprej. Me zanima, koliko vašega izdelka se uporablja v visoke tehnološke namene, torej ne v vrvi, ne v blago, temveč v biokompozite, mogoče končne izdelke, kot so vetrnice za pridelavo energije, ker kot je meni znano, so v Srbiji tujci investirali v izdelavo mize, kjer se pletejo lopatice do 15 metrov in mislim, da je tukaj potencial, da lahko dobivajo prednosti konoplje tudi ljudje, ki niso njeni uživalci, ampak generira delovna mesta in know-how, ki bi po moje v Sloveniji z 2-milijonskim prebivalstvom zelo lepo prišel. Ja, moram povedati, da tista prejšnja razprava je brez predmeta, ker gotovo smo vsi tukaj zaradi tega, da nekako zagovarjamo konopljo. Mi pač po svojih možnostih zdaj po pravici do tako visokih produktov še nismo prišli, ker pač nismo imeli možnosti, smo pa trenutno na stopnji preizkušanja opeke oziroma gradbenega materijala iz konoplje, iz sredike konoplje in apna. In tu je celo, zdaj bi poteka že druga faza teh opek, ki bodo se zdaj preizkušali na gradbene fakulteti, s ciljem, da se pridobi certifikat za ta gradben materijal, da se potem lahko uradno tudi uporablja v Sloveniji. To je zdaj naš, kar se tiče stebel. Še ena faza je pa, da je izredno popraševanje po vrveh iz konoplje strani hmeljarstva, ker pač so potekali poskusi na hmeljarskem inštitutu in so dokazali, da konoplja na vrvice idealna za hmeljarstvo, ker sedanja uporaba plastične vrvice povzroča zelo veliko problemov. Ker hmel po ubiranju ne morejo kompostirati, ne morejo še žgati, ne morejo nič, ker je mešanice organske snovi in plastike. In potem, ko so to zamenjali s konopljo, se je izkazalo, da je to zelo super, ker potem to lahko kompostirajo, lahko vrnejo nazaj na zemljo. In samo za hmeljarstvo bi rabili v Sloveniji
najmanj 500 hektarjev dobre konoplje, velike, da bi pokrili vse vrvice. Naslednja faza je tudi s Palomo, smo v stiku za celulozo. Celuloza, kot vete, se zelo draži, brazilski gost izginja, vsa celuloza je zdaj prihajala iz tropskih gozdov, je zdaj dosegla 1000 evrov, še več, za tono pol celuloze. Konopla je pa ta, v bistvu že steblo je pa v bistvu 95% čisto celuloze in se zelo enostavno da predelati celulozo. Tudi tu sodelujemo z madžarskimi znanstveniki, ki so razvili predelavo celuloze s pomočjo ultrazvoka. Dosti manj energije potrebno za mletje, razbijanje te mase. In ta projekt imamo. Smo vložili ne vem koliko projektov preko države, nažalost se je zgodila korupcija. Naši projekti so izpadli ven, ker so izginili CD-je in ne vem kaj vse. In smo zdaj spet ponovno v igri. V bistvu hočem povedati, mi bi dosti že lahko naredili, ampak sistem ne funkcionira sploh za naše področje tako kot treba, ker je pač v rasulu. Moramo vse delati sami, s svojim kapitalom, s svojo energijo, svojim vse gregli počasi. Ne. Še naprej. Ja. Morda ravno na tole vrvico, ki jo uporabljajo za hmelj v majo dejansko polimerno, a ne, vrvico, ker je ta seveda cenejša. In dokler bo ta cenejša, lahko proizvedete še takšno konopljeno vrvico, nihče je ne bo uporabljal. Tudi naši savinski hmeljarine, ker hmelja niti prodati ne morejo, dejansko jim prinaša v zadnjem času celo izgube. Hmelišče je 5500 hektarjev, aktivnih je 1000 hektarjev in seveda vsak gleda na najmanjše stroške. Lahko imamo pobožne želje o okoljsko nesporni konopljini vrvici, vendar dokler ni ta cenejša od te, ki jo zdaj uporabljajo, polimerne, toliko časa je pač na boga, vidite. To je v bistvu tisto. Naprej. Ja, pozdravljeni, moje ime je Elena Pečanič, predsednica stranke Enake možnosti Slovenije. To mizo smo, okrogno mizo smo organizirali z enim dosti določenim namenom stranki. Zelo resno mislimo nadaljevati osveščanje pa tudi politično aktivnost okoli dekriminalizacije konoplje, bi vas konkretno prosila, da tukaj govorci pa tudi tisti, ki so bili danes tako aktivni v vprašovanju, podajanju mnenj, da nam pustite vaš mail, ker vidim, da ste zelo podučeni in da skupaj res naredimo kakšen premik. Mi resno in odločno želimo, da bi pač naredili korak naprej. Jaz priznam, da sama tega ne znam. Ne vem, kje bi se. Nota je potrebna, mogoče samo kakšna manjša sprememba kakšnega podzakonskega akta ali kaj bolj širšega, ampak kakorkoli že, rejte, imamo tudi ljudsko iniciativo, ker je potrebno zbrati za zakon 5000 podpisov, tako da mislim, da to bi zmogli v dveh mesecih. No, tako da tisti, ki želite biti aktivni, da nekaj premakne, prosim, pustite nam vaš kontakt. Zdaj pa smo praktično že zaključali, samo še 4 vprašanja bomo slišali, pa mogoče bojo odgovorili. Vsi smo se nekaj povedali, da se dela. Vsi govorite, naj treba, naredimo to, pa nas bojo, nobeno še dela. Super, krasno. Hvala. Dobro, najprej ena replika na to, da ste rekli, da domačice se ne da več dobiti. Jaz sem stara 19 let, imam dosti vršnikov, ki jo kadijo. In pravijo, da je, se jo da dobiti in da je v bistvu še polovična cena kot skak. No, potem bi pa kar z vprašanji nadaljevala. No, prvo je, če bi v bistvu delam prostovoljstvo na društvu za pomoč odvisnikom in njihovim družinam Svit. In tam je veliko preteževanja glede metadona. Zato me zanima, če bi konoplja lahko nadomestila metadon pri zdravljenju odvisnosti. Drugo vprašanje pa je glede vožnje, ker ste rekli, da je glavni problem tudi konoplje,
Zato, ker škodi vožnji, če si pod vplivom. No in zanima me, zakaj potem alkohol ni popolnoma prepovedan, ker ravno tako škodi vožnji, prepovedano pa je samo uživanje oziroma vožnja pod vplivom alkohola. Hvala. Bravo. Zdaj, jaz mislim, da metadona ne bo nadomestilo marihuana, ne? To je žal ne bo šlo. Ne? Zato, ker je pač, dobro, ne bi, ker je časa premalo. Na kratko, zelo preprosto, ker niso isti receptori in se pač, bom rekel, čist narava je pač tako narejena, da to ne gre skupaj, no, v glavnem. No, glede vožnje, ne, je pa zadeva taka, ne, da je marihuana uvrščena v prepovedane droge. In da je v zakonodaji pač imajo te prepovedane droge svoj status, alkohol ima pa svoj status. Imamo dve zakonodaji, ne, ena je za alkohol vela, ena pa za to. In trenutno, glede vožnje, niso izenačene, razen pri profesionalnih voznikih. Ne? Pri profesionalnih voznikih mora biti nič, tako marihuane, kakor alkohola. Medtem ko pri neprofesionalnih pa veste, da je nekaj popusta pri alkoholu za vozniško, ampak če mene vprašate, ne, jaz tudi pri neprofesionalnem ne bi pustil alkohola nič. Ampak problem je ta, ne, da alkohol je toliko globoko v to kulturo vraščen in je sprejet in mama, ki pride otrok zadet pri 16 letih, reče, sam da je pijan, da ni pod vplivom marihuane, ne, ko pride domov. Ne, kar je absurd, ne, ampak tako v takem okolju živimo. Ne, da zame osebno, če govorimo o alkoholu ali pa o marihuani, mi je za slovenski narod bistveno bolj ogrožujoč alkohol kot marihuana, ne? Če gledam tako, ne. Je pa, morate povedati, da marihuana je žal, ne, tudi regulirana ne samo z našo zakonodajo, ampak tudi evropsko. In je hkrati tudi, tamle, ki je rekel en gospod, da so na Dunaju, ne, še z mednarodno, to so pravi združenimi narodi. Tako da je to velik kompleks, ne, in marihuana sodi pač v to. In veste, da so je dal še do leta 61 na listo, prej niso dalne, zakaj so dali, so pa zelo različne pač hipoteze. Dejstvo pa je, da tist, ko vozi danes pri teh hitrostih in pri teh tehnologijah, mora biti trezen. Ne glede na to, ma ne samo trezen, tudi na span pa spočit. Imamo dve opcije, tako zaključimo ali pa gremo na cek, pet vprašanj, še lepo, prosim. Jaz sem samo eno. Jaz bi prej, če dovolite, sam zelo pozdravil to, da je domačica prisotna in zelo pozdravljam, da se vaši prijatelji odločajo za domačico in ne za skank. No. Tukaj imam eno vprašanje. A ste z Murske Sobote povezali mogoče z odvozom v Suple? Do pred leti sem jaz nabavljala tam vrlico konopljeno, lansko leto, 10 let sem nabavljala to vrlico, ne? Ja. Lani sem bila pa pri njih v skladišču in so pri njih s proizvodnjo, in naši delavci so na cesti, silajo so pa proizvodno v Srbijo. A ste že kaj seznanjeni s tem? To me sem zanimajo. Pa če ste kdaj imeli povezavo, ne? Ker oni predelujejo konopljino stebla, ne? Ne, to že je konopljina stebla, oni že predelujejo verjetno 40 let. Oni so uvoznik, pa smo že od... Stebla je že, industrija bila uničena v davnih letih. Mislim, ka vse, pred let pred 1980 je bila že v Sloveniji, ne, Jugoslavije še bilo precej. In motovozgro Suplje sem seveda od samega začetka, ko sem jaz začel s konopljo, so bili moj prvi stik, ampak nekako te še nekaj smo sodelovali, ampak po policijski žeti so se pa tudi oni potegnili nazaj in se usmerili v uvoz in tako da tu nismo nič, ni tudi mogoče niti ni bilo pravih ljudi takrat na tistem mesu. Enostavno ni bilo več tistih osnovnih pogojev za predelavo.
Če še malo ponovim zgodovino, mi smo 95 sestavili poslovni načrt za obuditev proizvodnja konoplja čisto na tradicionalni način, kot zročno, kot z statvami, z trlicami, ampak tudi so nam tudi, kar smo hoteli na ta način, da to živi kot domače obrt in potem bi to postopoma posodabljali. Imeli smo tudi naveze z Muro, ki je imela zelo interesen, SKB banka bi nas podprla, ampak potem ta policijska žetra je to vse pokopala. In še zdaj so posledice. Ja, moj ime je Gregor Škerel, jaz sem kandidat za župana, drugače ne drugim. Rad bi vam povedal najprej vprašanje na tisto prej. Ne? Niste me pustili povedati do konca. Skank je problem, ker ima zraven aditive. Če raste od zuni, če raste normalno, jaz ne vidim problema, ker se normalno semena sejejo in normalno naprej delajo. Podaril bi točno to, kar je rekla gospa, domačica je pač veliko boljš, veliko bolj naravna, zato jaz sem itak za to, da se GMO vse bena po angleško, da se GSO prepove ne samo v Ljubljani, v Sloveniji. Zdaj pa, to, kar so moji neki vidiki pa zaključki, ne, nisem strokovnjak tako kot vi, nisem povezan z religijo tako kot vi, ampak jaz vidim, da rastlina je v 100% uporabna. Ta THC, v katerega se vsi zatikamo zdaj, pa smo se prej zatikali, to je samo spor zaradi tega, ker se ne pusti ljudem, da se zadevajo. Ostali del rastline je uporaben v vseh industriji, rečemo v kompletu. THC se pa celo uporablja ne samo zdaj za to, ko smo se mi zatikali za detost, ne, ampak se uporablja za zdravljenje najhujših možganskih bolezni. Ne, jaz ne vem, o čem je pol problem, da se teh stvari ne bi smeli doma, ne vem, gojiti ljudje, ki to rabijo, da bi ljudje lahko to zdravilo kupili, da bi lahko, ne vem, jaz, ki znam to zdravilo narest, pomagal ljudem, ne, ker če jim dam pol kile trave, me bojo zaprli, če jim pa skuham pač to travo, bom pa, ne vem, dobri samaritan, ki sem pomagal, ne vem koliko. Dajmo si naliti čistega vina, in začnimo stvar na začetku, to je to, da je rastlina zdravilna in 100% uporabna. Vse ostalo je pa en navaden bullshit. Se pravi, ste hotel reči, ne dajmo si naliti čistega vina, ampak zvimo si enega čistaka, če prav znam. Ko vsi govorijo nekaj proti vsem tem zadevam. Ne? Jaz sem Jaka Pitev, drugačen predsednik prvega slovenskega konopnega kluba. Jaz bi rad povedal iz zdravstvenega vidika, ko vsi govorijo o THC, o CBD-ju. Ne, vse to ni vprašanje, to je pač dejstvo. Ne? 18 let sem pač diabetik in v bistvu hašišovo olje mi znižuje cukor, se pravi ne bi rabil inzulina. Ne? To bi ljudje lahko vedeli. Ne? Mi smo zaradi tega ustanovili ta klub. Če hoče kaj več vedeti, da nas pogledajte na internetu, pomagali vam bomo. Hvala. Sej mislim, slovenski konopli, SKSK, prvi socialni klub. Naredili smo ga za pomoč bolnikom, no, pa še boste vedeli. Zdravo, jaz sem povedal iz Združenja umetnikov Paviljon. Jaz bi na hitro komentiral par stvari tukaj. Namreč osebnost THC je to smešen. V bistvu v Ameriki, v Kaliforniji je ravno z največjo osebnostjo THC-ja v bistvu daje kot terapevtsko konoplja. Spravo, tudi tem je poanta, v THC-ju je poanta terapevtske konoplje. In gre se samo za to, da so že podali, da to je ena rastlina, ki ima različne v bistvu kot jabolk, različne sorte, in ene sorte imajo več tega, ene sorte so bolj primerne za industrijo, ene sorte so bolj primerne za terapevtske učinke. In to je to. Ne? In v bistvu vsi uporabniki konoplje uporabljajo to kot terapevtsko zadevo in zdaj pač nekje to legalizira z zdravnikom, vmesno fazo, ko zdravnik da to, drugi se sami to pomaga, ker to je v bistvu za zelo enostavno zadevo kot depresija. Ne? V taki družbi je to nekje zelo normalno, da je to razširjeno, ker je v bistvu družba problematična. Pa bi povedal samo nekaj glede dekriminalizacije na Portugalskem. Ne? Tam so v bistvu operali zaradi heroina, to sploh ni bilo zaradi konoplje. Zaradi heroina, zato ker noben ni prišel do terapeutov, ne? In v bistvu je bilo nesmiselno in so s tem dekriminalizirali, da bi dobili v bistvu ljudi, ki bi sami se hoteli do tega ozdraviti.
ne, pa v bistvu tega, da se statistika fenomenalna, padle v bistvu vse uporabe, vseh drog so padle v primerjavi sploh, pa še z drugimi državami, ki je to predpovedano, skratka, neprimerljiva. Ne. Potem v bistvu, in konoplje se sploh ne obravnava tam več resno v tem zadeve. Jaz bi samo še eno vprašanje, gospod Kret je govoril o nevarnosti vožnje pod vplivom konoplje. Povejte mi, kako se ugotavlja, mislim, po kakšnem času po zaužitju konoplje pa lahko jaz vozim avto, da ne kršim slovenske pač to zadevne zakonodaje? Žal imate problem ne samo v Sloveniji, ampak v celi Evropi. Ne, nimam. Jaz slučajno nimam problema v Sloveniji. Ne vi kot... No, ali povejte mi, kako dolgo trajajo učinki kot strokovnjak po zaužitju enega jointa? Vejte, jaz mislim, da do 6 ur. Tako. Zakaj pa pol zakonodaja smatra, da vozite pod vplivom konoplje, če imate v telesu prisotne metabolite? Ja, lejte, ker jih je zelo težko določiti, da ste vi na zadnje kadil, pa koliko ste kadil. Zdaj imamo za to strokovni pregled, Vidite, problem je, tukaj, no lahko gremo v ta problem noto, no, če pogledajte, problem je v tem, da če, ko vi kadite marihuano, ne, se vam THC nalaga v maščobne celice. In te maščobne celice se obnavljajo, zato imate vi recimo, če ste dosti pokadili trave, imate lahko pozitivne metabolite še po enem mesecu. Ne? Ne? In zdaj, ja, sem vam povedal, če pokadite veliko, ne? Govorim o velikosti kajenja. Lejte, če vi kadite, ne? Zdaj težko govorim, če jih je več. Ne? Lejte, če vi kadite celo leto travo kar naprej, ne? Se vam v maščobnih celicah naloži ta THC. In ko vi nehate kaditi to travo, potem imate še nekaj časa, kar dosti časa, izločate to. Zato tega jaz vsakmu rečem, da ne en mesec počaka, ker je to eno obdobje, ki je nekako varno. Ampak imate še en drug problem. Ko greste na svobodno Nizozemsko voziti avto, koliko sem jaz vozil, sem mi vzel poleg pihanja, ne, sem mi vzel tudi lase. Ne. Tako da vam tudi tam noter lahko dobijo. Zato je dobro, če ste pobriti, ne? ampak je... problem je v tem, da vi ne morate izračunati, koliko pri alkoholu. Pri alkoholu je ta krivulja izločanja zelo standardizirana. In vi lahko retrogradno izračunate skoraj natančno, kdaj ste ga pil, ne? Pa koliko ste ga spil. Medtem, ko pretravi, ne morate, ne? In zaradi tega je ta problem, ne? Pustite, samo še... Ne. Samo še tri vprašanja... Ne, štiri, tri si imel. Tri vprašanja bomo vzeli v zvezi, v liniji, potem pa, če bo še kakšen komentar, vse ostalo je pa izven te okrogle mize. Samo tri vprašanja še. Ja, dovečer, jaz bi vas vprašal, vas gospod, ko ste prej rekli, vemo, da je metadon veliko bolj škodljiv od trave. Metadon je dovoljen, ne, trava ni, ki je manj škodljiva, ne. In enkrat sem vas že poslušal, ki zelo zagovarjate ta metadona, ne. Jaz sem rekel tako, da metadon je sam potuha, imam prijatelja, ki se je pač na neko heroina v zaporju, žal je taka, ne, in zdaj me sam zanima, moj prijatelj, pač, ko je imel denar, si kupil heroin. Ko ni imel denarja, je šel na metadon. In metadon je sama potuha in če ne bi bilo metadona, bi se ta kolega moj že zdavni odločil in bi opustil heroin, ki bi dobil to moč, ki bi nehal heroin jemati. Jaz bom komentiral potem, no. Ksenija Kresnik-Conič iz Ljubljane. Jaz sem ekonomistka, nisem niti kadilka cigaretne, uživalka alkohola, niti konoplje. Vsaka čas Dejanu in gospe Ačkotovi, da te svoje vkope držita tako dolg časa. Mene zanima konoplja z ekonomskega vidika, ker ko sem prebirala zgodovino, so včasih delali z nje 20.000 in več izdelkov, ker se mi zdi ena velika priložnost za Slovenijo, da bi se resnično masovno začela sejati in da bi se vzpostavile industrije, ki so že davno pozabljene nekako, oziroma vse uvažamo.
In to mislim, no, da, da bi se tukaj, je pa tudi res, da je za zdravilnega vidika rastlina odlična. Ne? Jaz sem poskusila na sejmu na Dunaju inhalatorje, ki nima nobenih stranskih učinkov. Če daš v inhalator industrijsko konopljo in inhaliraš, se samo zdravilna učinkovina v bistvu za bolnika sprošča in to je tudi za zdravstvo ena pač priložnost. Jaz bi samo strinjam z gospo, glede 100% konoplje in njene koristnosti, je pa samo stvar v tem, da država nima pri tej stvari nobenega profita. In v tem je stvar, zakaj je kriminalizirana konoplja. Ko bo država imela tudi pri uporabnikih, ko uporabljajo za uživanje, korist, takrat bo vse stvar v redu, samo to. Sicer je pa konoplja v naši zgodovini, ne toliko časa, kot alkohol, prohibicije, ampak je že tisoče in tisoče let. Hvala lepa. Tukaj le se zbirajo naslovi, kontakti za vse, ki želite naprej sodelovati. Imate še... Jaz sem odložan odgovor, no, ker mislim, da bo. Torej, glej, takole, da na kratko poveva. Metadon je zdravilo za ljudi, ki ga morajo dobiti pod določenimi pogoji. Zdaj, in te pogoji morajo biti regulirani, urejeni, tako kot morajo biti. In to je, takrat je metadon zdravilo in je tudi zdravilo bilo in bo. Torej, glej, ko ti daš metadon, tehtaš, katera stvar je bolj škodljiva, katera je manj škodljiva. In veva oba dobro, če bomo dala metadon, da bo manj izpostavljen HIV, manj bo izpostavljen hepatitis C in tako naprej, imamo veliko razlogov. Ampak to se lahko pol pogovoriva zunaj, no, da tukaj ne zavlačujemo zadeve. Ampak dejstvo je, da je to dokazana zadeva, preverjena zadeva, je pa samo en pogoj, da se res tako opredeli, kot se mora in da se zdravi tako, kot se mora. Ne? Zaključujemo okroglo mizo o dekriminalizaciji konoplje kot razvojni možnosti. Še kaj želim? Zadnjo besedo. Ja, še enkrat hvala za ta obisk, hvala gostom in še enkrat vas pozivam, da se nam pridružite pri pač nekem osnutku zakona ali kakorkoli spremembi zakonodaje, ker potem bi res nekaj premakali in tudi prvi glavni ljudem to zmeni. Ker mislimo, da je zdaj prava priložnost, da se ponovijo vse svoje širini in uporabnosti pač pridelja dalje. Hvala gostom, hvala gospodom.